Čau, pred sabo imam tri stvari. SIM kartico, Silicon Valley Technology Stable Quality, to in tri bučke. To sem pozabil pospraviti. Pred sabo imam dve stvari. Kaj je tukaj notri? GPS. Ba je. Zadeva je kitajska. Je ful majhna. Zrame so navodila, ki so valjda v kitajščini in pa v zelo, zelo, zelo polomljeni angleščini. Kaj je to na kratko? Ba je GPS tracker, ki ga lahko vtakneš v bike. Ali pa ga z magnetom priklopiš, nimam nič kovinskega tukaj. Ga z magnetom nekam daš in ko pošleš s telefonom sporočilo temu, naj bi ti javilo lokacijo. Ba je. Zakaj ba je? Zato, ker zgleda fucking čip. Bilo je 12 euro, tako da valjda zgleda čip. Ampak nima niti ene lučke, nič. Sam težko je, polno sem 24 ur zadevo, nič, ne daje nobenega signala od sebe. Tako da sem se odločil, da grem po eno kartico od Telemaha. Lahko mi pošljete nazaj 3,99 € za to reklamo. Zdaj moram kartico odpreti, pobrisati PIN kodo dol in potem to zadevo nekako povezati. Kaj pričakujem? Nič. Če pa slučajno dela, je pa to odlična neka zadevica, ki jo lahko potestiramo dejansko na bajku in mogoče pomaga pri sleditvi koles. Noben ni probo, vedno ko ukradejo kakšno kolo, se pogovarjamo o temu, dajmo kupi, dajmo probo, dajmo nekaj narediti, se rekli, za 12 evrov jih ne bom pogrešal. PIN koda, SIM kartico. In zdaj moram pobrisati PIN kodo dol. Pa je najprej microSD, ki je nad SIM kartico in potem še SIM kartico. Na posnetkih sem videl, da se neka lučka prižge. Pizda je. Vidiš, to je problem. Ko daš to ven, gre komaj nazaj notri. Da se neka lučka prižge, ko daš SIM kartico notri. Le, jaz jo dam prvič. Bomo videli. Nič. Nula. Tako da jaz... A! Evo jo. Evo jo. Okej. Nekaj upanja sem dobil. In zdaj moram jaz na to številko poslati SMS. Yes. Okej. Nekaj dela. Jaz sem vesel. Jaz sem res vesel. Okej. Če počnem 3×7, mi pove, kje se nahaja. Aha. Evo. Imam 55% baterije. In če grem gor, le kaže klinični center. Zdaj, ali je tam antena, ali ne vem kaj, ampak niti približno ni tukaj, no, mislim, niti približno. Ni daleč, jaz sem 500 metrov od kliničnega, ampak ni lih najbolj točno zadeva. To mi kaže, da je na kliničnemu. Se gram odpeljati na eno lokacijo, malo drugam, sem da vidim, če v bistvu on... Če dela, za teh 15 evrov prije vse skupaj, 12 evrov je bil tracker, zdaj si jih zabiti tudi za 5-6 evrov na Wishu. Vsi so isti klinac, ni nobena posebna zadeva. Jaz za teh 15 evrov le se splačal probati. Evo, jaz sem zdaj v industrijski coni v BTC-ju. Sem prišel pogledati, če mama od koga od vas dela tukaj na tej ulici. Pa očitno ne, je delovni dan. No, evo, GPS je tle. 777. No, evo ga, smo dobili nazaj. Prej smo bili tam in zdaj smo še vedno isto. Ok, očitno ne dela. Tle bom še ene dvakrat probal, bom šel še nekam drugam. Ampak mislim, da je škoda mojega benzina zdaj. Pozabil na vse, kar sem rekel prej. Slabe novice. Sem bil čez pol Ljubljane. Sem potegnil ven SIM kartico. Jo dal nazaj notri, kao resetiral, ne vem kaj. In zadeva je še vedno na isti lokaciji, prav identična lokacija. Zdaj, kaj ima tam s to lokacijo, ali je to pač za Slovenijo centralna, ali je za Ljubljano, ali vsaj mesto zadane, to ne vem. Bom updatil enkrat kasneje. Ok, you win some and you lose more sometimes. Ok, sem odkril mogoče eno dobro stvar. Če pošlješ
čim gre, čim začuti, zasliši, čim zasliši nek zvok, te pokliče in lahko poslušaš. Ali pa v bistvu ti pokličeš direkt na to številko in poslušaš, kaj se dogaja zraven. To je, kar se lokacije tiče, pa ne vem, no. Mi ne pokaže nič, mi kaže eno in isto lokacijo, bom probal še enkrat, ko grem ven iz mesta, da vidim, če se vsaj to premika. Tako da zaenkrat je to to. Peace!